A ga vidiš? Koga? Ja tega, ki ga zasledujeva. A njega? Ne. Kaj ne? Ne vidim ga. Stopio je na bus. Kje? Še zdaj ga ne vidim. Tisni s klobukom. A, zdaj ga pa vidim. In kakšne vrvice ima okoli klobuka. Pa mi kazat s prstom, a si zmešan? Saj ne vidi, ko je v busu toliko ljudi. Z nekom se pogovarja. Kaj pa? Ti mene sprašuješ, kaj se on pogovarja. Ej, izstopi ga. Kaj bo pa zdaj? Ti pa piši vse na busu in naj čim prej pridejo k meni na zaslišanje, jasno? A vse? Kaj da vse ne popišem? Če sem rekla vse, tudi mislim vse. Pa pohiti, saj vidiš, da že odhajajo. Imenovana oseba je z jokavim glasom ogovorila soseda, vprašajoč, ali namenoma stopa po nogah vsakič, ko kdo vstopi ali izstopi. Je bil očitek osnovan? Ne vem. Aha. Kako se je incident končal? Tako, da se je mladi mož umaknil in zasedel prost sedež. Se je omenjeni incident kakorkoli nadaljeval? Čez dve uri, ja. V kakšni obliki? Tako, da se je imenovani vnovič prikazal na moji poti. Hvala, to bi bilo vse. Lahko greste. Zdaj je čas, da se ogledava dejstva. Prosim. Hvala. Sem pripravljena. Ob 12. uri in 17 minut je v avtobusu na progi S, dolgim 10 metrov, širokem 2 metra 1 decimetr, visokem 3 metre 5 decimetrov, oddaljenem 3 km 6 metrov začetek postaje, obremenjenem z 48 potniki. Oseba moškega spola, stara 27 let, 3 mesece, 4 dni, visoka 1,72 m in težka 68 kg, s klobukom, visokim 17 cm, katerega vrhni del je bil vid s trakom, dolgim 35 cm. Ogovorila moškega, starega 27 let, 3 mesece, 8 dni, visokega 1,66 m in težkega 77 kg, ki mu je 14 besedami, katerih izgovorjava je trajala 5 sekund,
in ki so merile na nenamerno premikanje v obsegu 15-20 mm. Na to je seveda 2 metra 1 decimeter v stran. 2 metra 1 decimeter v stran. To smo že imeli, to tudi... Aha! 118 minut kasneje se je isto oseba znašla 10 metrov pred glavnim kolotvorom in se je sprehajala sem ter tja, na razdalji 3 metrov. S tovarišem, starim 70 let, visokim 1,70 m in težkim 72 kg, ki mu je v 15 besedah nasvetoval, naj za 5 cm usmeri proti nagladišču premesti gum s premerom 3 cm. Kaj pa je to? Autobus, tovariš, prijatelj in vrvica. Prosim? Autobus, tovariš, prijatelj in vrvica. Kje pa je gum? Gum. Ja, tu mi več postoga. Gum. Raje pokliči naslednjega. Še bita dva! Jaz sem učil tako vse povedati, ker jaz pa mislim, imam časa ves dan. Prosim? Hočete vedeti vse o tistem naslednjem busu? Jaz vem vse. Naslednjem to jaz že zastopim. Tip, ki vas hoče na vsak način pohoditi. To vas... Kajfa! Ampak, da si kdo potem, ko se mu svoje pali, usede kot kakšen... pezde. Ne, tega jaz ne zastupim. To sem jaz na lastne oči videla, ko sem se včeraj vozila z Esko. Takoj sem pomislila, da ima po predolg vrat in da s tisto kito, ki jo ima privezano okrog klobuka, asnebnica. Jaz se že ne bi upala pokazati s tako klafeto, ampak, kot sem vam že rekla, se je ti po tem, ko je nahulil sobotnika, ki mu je kar na pristopa po nogah, lepo sedel in zaprl. Jaz bi mu že pokazala. Jaz bi mu dala eno tako okupo šest, če bi se me sam z mezinčkom dotaknil. Po življenju se vse zgodi vam jaz povim, samo hribi se nikoli ne srečajo. Jaz ga namo čez dve ure spet vidim, tega poba. Jaz ga namo opazim pred glavnim kolodvorom, s kompanjonom njegove sote. In jaz prav dobro slišim, kako mu reče, ta gum bi si moral dati prešiti na više. Sem jaz s temi le svojimi očmi videla. Prikazal je na vrhni gum. Prav takšen je bil, samo malo manjši. In druge barve, in druge oblike. Ampak drugače, čisto isti. Ojoj, jaz bom zamudila moj bus. Jaz moram da resiti, jaz ne bojem bilo. Adio, ne dači, kaj pa je to? Jaz moram da resiti. Jaz vidim, da ga zna, jaz vidim, da niste na priči. Jaz vidim, da sam moje sratke. A ste vi to videli? Ja, ta mladost. A je to vaša hčerka, ne, to ne more biti vaša hčerka. A se lahko sedem hvala. Ja, in jaz sem jo že sva bila v bolnici in sva jedla tako grde knedle. Jaz bi kupila za 1 € in bi bili boljši. In Jože, a ne, da jaz boljše krivine skuham. Aj, lahko imamo posvišenstvo. Njega tako križ boli se. A sem vam že povedala, da sva jedla tako grde knedle. Jaz bi jih kupila za 1 € in bi bili boljši. Jaz jih veliko bolje skuham. In a sem vam že povedala, da njega tako križ boli in da sva bila v bolnici. Da sva jedla knedle, ki so bili tako grde. No, sva. To ste že povedali petkrat. Ne. Ja. Zdaj me pa zanima, kaj se je zgodilo v busu. Bus. Nekaj se nas je skupaj premikalo. A ja, bus, kako smo se stiskali.
pisali na tisti zadnji ploščadi in kako butas in smešnjo bil tisti pop in kakšne je počel, a ga na vsem lepem ne prime, da bi se pričkal z možakarjem, ki ga tako zatrjuje fi... Menda suva in da se potlej nič boljšega ne spomni in urno plani na sedež, ki se med tem izprazni. Namesto, da bi ga odstopil kakšni gospe in koga... Jože, glej gospo, bom jaz povedala. Kje sem že ostala? Glej gospo. Ne, prej. In koga, prosim vas, srečam čez 2 ure pred glavnim kolodvorom, ta istega fakina. In to med tem, ko poslušam one nasvete, ki mu jih daje njegov... Jože, a ti je slabo? Jože, ko spad, Jože bo bruhal! A imate na bošček, Jože bo bruhal? Jože, a ti spad? Ne bo bruhal! Nekaj se nas je skupaj prenehal. Radenič, ki ni bil videti posebno bistev, je spregovoril 2-3 besede z gospodom, ki je stal ob njem in se na to usedel. 2 ure potem ga spet srečam. Bil je v drugi s tovarišem in debatiral o muzi. Ja, Marička, Jože, toliko da pa še nikoli nisem slišala govoriti. Naprej! Danes sem bil prav zadovoljen svojega garderobo. Lansiral sem nov klobuk. Rahlo crazy, ja? In plašč. Kje moj plašč? Plašč, prosim. Hvala lepa. In plašč, kateri se mi nikakor ni zdel slab. Pred glavnem kolodvorom sem srečal XY-a, ki mi me bil rad spravil v slabo voljo. Pa mi je hotel na vsak način dokazati, da je plašč, moj plašč, preveč izrezan in da si bi moral dati prišiti še en gumb. Ni se pa upal obregniti se od moje naglavje. Kratko pred tem sem krasno zašil nekega kmetavzarja, ki me je hotel sfaširati. Sfaširati me je hotel vsakič, kada se je nekdo premaknil. Pa če je vstopil ali izstopil. To se je zgodilo v enem tistih groznih avtobusov, v katere se nabuta ljudstva ravno takrat, ko se moram jaz peljati. Ste razumeli? Ja, to bi bilo vse. Hvala. Kul čevri, res so kul. Pa! Pa! Pride avtobus. Pa! Stopi. Zagledam državljana, ki me zvodil v oči. Pa! Zagledam njegov dolg vrat. Pa! Zagledam bitko, ki je ima okoli klobuka. Pa! Začne zmerjati soseda, ki mu stopa po prstih. Pa! Se usede. Pa!
Gaga kasneje spet vidi na nove trgu. Pa, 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 pa. Je zdaj s kolegom. Pa, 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 pa. Mu kolega pravi, drug gumb bi se mora dati prišiti na plašč. Pa, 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 pa. Pa. Maja! Maja! Ja? Kje si? Čakam pošto! Oprosti, dobila sem pošto. Vsak dan dobiš pošto in... Nekaj piše po angleško. Kakšna reklama? To me danes ne zanima. Ne. Mislim, da gre za nekega tujca, ki je bil tudi na busu. Tuja priča. In zakaj ga ni? Tukaj? Noj ne morajo nazaj v London. Brexit. No, preberi, prosim. A kaj po angliško? Če je pisal angliško, boš? Bom prebrala v angliščini. Ja. Once upon a time, I take a bus which was absolutely common. Pick up. There I perceived a young man with horrible dog brat with a strange truck around his head. Pick up. Suddenly, young man became crazy. That's up. Crying on the other passenger, še ena veca, da mu stopa on his feet, pika. Na car he runs on the unoccupied stove, pika. 2 hours later, I saw him again, pika. He walks some 30 before main station, pika. One fellow suggests mu veca, da mora immediately prešiti his button. Pika. Director Jane and Sister Luna Bruce. And we did fair share when it came greater. He had never seen the biggest price of first producer. Next week, he must then make for high milk in the Duke Hill with stroke him potsnickem, they must still pair potato. Potsley, the green may next is egg and stew. Just 2 bites minutes, the Williams paid. Potsil, je predvsem trajna vstaj. Nekaj kolege mu poreče, da mora faktično prišiti gum. That's how you should read English. Please? Thank you. Hello? Kako je? A ovo kar po domače. Hvala. Vidite, jaz res ne vem, če znaš to prav. Oba zuna nekaj mi je rekel, da imam češtel monat, ko se je obus skoril. Ne povejte. Vidite, jaz imam ančistnim problem. Jaz tudi. Nadaljujte. Jaz sem fole močna. Jaz tudi. Nadaljujte. A bi smela nekaj pijast. Oprostite. Vidite, jaz sem štulim skuha in če zdaj ne povem kaj, jaz bom v kup oda. Jaz sem še ljubi moško, vidite. A bote mo? Ne, hvala, med službo ne je. Pa vi, a bote mo? Tudi ona med službenim časom ne je. Kaj ne? Ne, seveda ne. Hvala za enkrat, lahko greš. Ja, vete, jaz res ne vem, kaj se je še zgodilo. Sam bi videl, da tam pred cirkvi. Tam gre bilo, da sem ti. Buna! Pored motvašnici. Ja, zraven crpe. Buna! Zdaj sem gre. V busa. Ampak ko je?
Da. Zavidam, na, na, na. Am skelet. Oba. Ce zămă supără. Ce zămă. Ce așa zămă. Sami zile te prave. Lidi u busu. Oba abu mi-a urmi vr poru. Sami zile se misu da kaj bulega. Buna. Ce abu te poni stav. Te poni stav, muže. Te se stav. Buna. Tu vidite mjave ando mus. Buna je bila malc. Ste pričani? Sami zdi. Zavijem, zavijem vijem. Ando šinek in na kogok. Mote žit, a mote na šimene. Da tu kuzaja se rusim vijem. Šinek in kogok. Mote na šimene. A u vidite. Pišnek. Ja kogaj. Vidite, pomiš. Resim te miš. Vaz je zato prijegat. Tam, ja ni žinskim. Buna. Ja ne može. Da. Ženska. Vidite ko je? Ubojena štivate. Pa je pravi u stupu. Šep se je rovo, pa da nisam še šliva. Še nek si ne vidla. Vidite ki? Vidite? Je. Pa cirku. Pa cirku je stal. Zanim prijatelj. Někdy jste se pravila. Vám pak játe. Přes kaj. Jo, přes kaj, pa. Já si nevím. Ona je tě mám prostě. Já jsem povídala, že jste se pravila. Ještě se pravím. Kde jsem byla prvou prvá? No, i na jej jsem se tuše. A už se vrám bude. Should I stay or should I go? Go, go, go. Go, go, go. Nikam se neboj, nebo vej, kaj si videla. Babiš, tady je autobus, jaký vodná proděje se babiče spodla nějaký zmyšel, nebo ty za jiným zbůh. Ty si pokyval, už nyní se ga se zjde a model. Gospodla laš mi páte. Po ty pat se da budí do obrázek a sejde žen se zjde nám. Pále kasný si dáme zbyt zbyt. Zmyšel nějaké lepotinky, nebo budí nějaké gumu na plašu. Já, deklice moja, nič nesmu rozuměla. A lahko še krát povíš. Čisto po času. Neboj se, na ploščadi. Plop, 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 plop. Autobusa. Ki vozi na progi. S. Je malo če spodan. In vam bom neki smešni lepoti. Takoj, takoj, takoj. Jezno. Odšilil svojega soseda in udeja. Gospod, nalaš me behade. Dor! In dok, potem pa. Se zapodi do praznega sedeža in se usede. Malo kasneje isti dan ga spet z bim, bam, bom. Z njimi še nekaj lepotin. Ki mu govori nekaj o gumbu na plašču. Hvala, zdaj pa ne bojni na igrišče, tukaj ti ne moreš žugati. A nas zastopni nam, jaz sem na avtobusu, mi je se mi močali pojk na avtobus. Umirita se, najprej sedita. Če res ne gre drugače. No, gospod. Gospod... Gospod doktor, doktor, univerzitetni profesor Fredi Možina. Doktor Zvahat, prosim, prosim. A Fredi tut? Sam zanima me, če si Fredi tut bijeva. Na tak nivo, pa ne misliš. Seveda, gospod profesor doktor. Doktor, doktor. No, kako kuli, doktor, doktor, kaj začnite za mi zjaviti? Torej. Ste pripravljeni? Ja, jaz sem tudi pripravljena, Fredi, v hazo, če te. Torej,
samo velika mesta lahko prezentirajo fenomenološki, spiritualnosti, esencialnost temporalnih in improbabilnih koincidenc. Filozof, ki se kdaj pa kdaj umesti v zanemarljivo in utilitarno neeksistencialijo avtobusa S, lahko zostrijo tvojega notranjega očesa, da zna begotni in neizrazit pojav profane zavesti, obremenjene z dolgim vratom ničevosti in klobučarko vrvico nevednosti. Včasih kategorični imperativ rekriminativnega elan vital primora to materijo, ki ne vsebuje nikakršne entelehije, da se požene proti neodrepljevski irrealiteti telesnega mehanizma. Takšna moralna drža na vse zadnje požene tistega z najvišjo spoznavno stopnjo v praznino, kjer spade v prvotne sestavne dele svojega atomizma. No, zdaj pa še ga spa. Na, naj Alfredi do onca povije Jezue. Zo unštno. Hvala. Ni problema, Fredi. Torej, filozofična študija se ponavadi nadaljuje z naključnim, a anagogičnim srečanjem istega bitja, ki se znajde v sobivanju svojo neesencialno repliko modnega kreatorja, ki mu numeralno svetuje, naj svoj koncept guma na plašču, ki je sociološkega stadišča spiran prenisko, transpondira na ravn pojmljivosti. To je bilo vse. Hvala za vašo pozornost. Čestito. Hvala, ne bi bilo treba. Jo, je treba. Še no olj namreč nisem šlišla, da se vrha ta preprosto reč povje ta zakomplicirana. Zdaj še ne zastopim za ajsi doplten dokta. A me vi mogoče zafrkavate? Na, sam, jaz bi rava ta. Pošušte. Mokaj pot nejo ne bani steh, ko se avtobus S popelil in smo stopil. In že zahledam tistega purba, za nem duhem šinke in ha ne žnure ole vam bura. Also ha ledam, zato ko se mene že od daljš mal čudn zdi. In žena šraja tistega zravnjeka. Pošušne mu rače, a na bi mohla mal hahtat. Vi čo vi se na to ekstra vjote, a mi se ne da smo po polne duše. In se vse ledo, važen tapa dre. Pojem čez nov plac in ha spet vjim. Sane burbe, ko mu je bil zua podom. S ormi. Ej! Na, ej mu samo rače. Ha na nov bi si mohl zašiti na to fece. Tak bi jaz rala. Oprostite, ba to je pod mojim nivojem. Se opravi štira. Počajte malo. Ne dotikajte se me, saj bom počakal. Počakaj? Če sem rekel, da bom, tudi bom. Ste me vi zastopili? Popolnoma. Pa jeha? Pravzaprav niti ne. No, a vidite, če jaz tak račem, da me vsi zastopijo za jeha, put mi boje. Če pa hon aha ne traparije malo, pa še ima dohta vrata. Kako ste to tako? A ga zastopite, da vas ni zastopil, mene pa zastopil jih javo. Kako vidite, da jaz nisem? Put vašim boje, da mi boje zastopil vašim zastopil jih javo. Tam se kupite. Aj, nam nismo... Oprostite! Ali lahko zune naprej govorita? Tukaj so sredi pomembne predstave. Prosim. Bus na butan, stop. Mladin dolg vrat, stop. Klobuk omotvozen brez razloga, stop. Zadeva pohojeni nožni prsti, stop. Menda nenameren dotik s petom, stop. Mladin omokne. Stop. Prazen stol. Stop. Potem novi trg. Stop. Mladi posluša modni nasvet. Stop.
Prešiti gumb. Stop. Podpis Arcturus. Arcturus? Kdo pa ne bi bil to Arcturus? Nima pojma, Arcturus pač. Ko bo odbilo poldan, se bo znašel na zadnji ploščadi avtobusa, kjer se bodo gnetli potniki, med katerimi boš opazil smešnega mladina. Vrat kot pri okostnjaku in okoli klobuka nobenega traku. Nekaj mu ne bo prav, mladikavcu. Sumničil bo nekega gospoda, da ga vsakokrat, ko kdo vstopi ali izstopi, zanalašč porine. To mu bo tudi dejal, a oni drugi bo prezirljivo molčal. In smešni mladenec mu bo v paničnem strahu pred nosom pobrisal proti prostemu sedežu. Ko bo preteklo nekaj časa, ga bo spet ugledal na novem trgu. Z njim bo prijatelj in slišal boš sledeče besede. Tvoj plašč se ne zapenja prav. Moral si boš dati prišiti še en gumb. Mislim, da rabim pauzo, kaj ti to, je tudi zame preveč. A lahko naročiš špico? Dobar dan, te pice margarite bo. Nikaj žurnate, ko morate prego, spredljeva so le mijo in celove tono. Prego, prego. Čuto se da te formulo autobusov, ker vidim ti, ti tipo enigmatiko prego, kon dolgissimo vrato, eh? Uno spaghetto. Questo latte era molto furbo. Mi piace il siromacco. Tu sei il siromacco? Sì? Sì. Ciao siromacco. Allora, mi piace il siromacco dicendo da una stoppa da curiocchio. Ma questa è una porcheria perché corro nel metro stava qui. Allora, giovanotto, dimmi una prossima sedia. Uno, due, tre. Ciao bella. Come va? Noi? Sì? Ciao! Allora, uno, due, tre, e sdire però come la figlia. O bene, chi può magari ancora una volta, potrò sarà un facchino e fagiano chi lo ha salvato a proposito del nostro suo plastico. Grazie! Grazie! Ciao! Pizza, pizza, pizza! Dai, ma sul mio! Prinesel naj bi samo pico, pa je ta vedel, kaj delava. In kako je te prišel? Uno, dve, tre in je že bil tukaj. Veš kaj, zasleduj ga. A zdaj? Ja. Imam še dve minuti pauze. Ti bom šela na ure, no, pojdi že. Oh. Ustupa po nogah, vsak, da te odpod, vsak, usko.
vedeti. A hočete katerega? Kaj? Otroka. Vala za nekaj časa. Veselim posodim. Kaj takšnega? Ne, hvala. Če si premislite, pokličite. Ne bom si premislila. Na svirje. Adio. Pozdravljena! Pozdravo! Izvoli, izvoli. Hvala. Škoda, da te včeraj ni bilo na večerji. Čisti užitek, ti rečem. Tudi meni je žal, ampak saj veš, služba, nujen primer. No, kako je bilo? Tisti avtobus je imel posebno okus. Nenavadno, ampak resnično. Ker nimajo vsi avtobusi istega okusa. Tisti avtobus je imel prijeten okus po kikirikiziranem amerikanskem lešniku. Že to ti nekaj pove. Ploščak je imela spet svojo aromo. Ne le po kikirikiziranem, temveč tudi po arašidiziranem amerikanskem lešniku. Kakšna sladokuska bi v višini 160 cm obliznila nekaj kiselkastega. Se pravi, vrat moža blizu 30. In še 20 cm više bi se občutljivim vrbončicam ponudila redka pokušnja. Rahlo kikirikizirane letenice. Nato smo se slastili s čigumijem prepira, kostanji spečenimi na žerjavici razdraženosti, sadovi jeze in grozdni grenkobe. Čez 2 ure so nas postregli s poobedkom. Serviran je bil gumb z plašča. Pravi lešnik. Trenutek. Ni problema. Mudi se mi na gala večerjo. Adio. Adio. Policijska inšpektorica, je banka tukaj? Ne vem, kaj bi radi od mene. Ste se včeraj peljali z avtobusom? Ja, okoli 12 sem šla na isko. In? Je bil bus poln? Če je bilo dosti ljudi. Ja? Ja, men da v takem času. Ste me potniki videli fata s klobukom? Ob s klobukom. Ja? Čisto mogoče. Ne zjamljali bi, mene bujajo. No, fant je imel nekakšen konopec. Konopec? Ja. Kako klobuka? Ja, zelo lepko. Lahko da je lepko s ulidu, ampak mene ne gane. No, kakokoli, se je ta fant prebiral? Če se je kregal z enim drugim gospodom. Ja? Ja, no, ne vem, se zgodi. Zakaj mi to sprašujete? Z tega kasneje še srečali? Če si ga potlej čez 1 ali 2 ure še enkrat srečala. Ja? Zakaj pa ne? So še bolj čudne stvari v življenju. Se spomnim, da mi je prijatelj... Hvala, to bo vse! Kakšne manjere! Moj bog! Kakšne nerode! Danes, okrog 12. Je bilo vroče. No, na srečo sem se ponad. Pa z duho dezodorirala. Sicer bi bila moja bombažna oblica fuč. Tista ja, ki mi jo je šivilja se šila s popustom. Kje sem že bila? Ah, seveda, avtobus. Pride mimo mestnega parka avtobus, ki je čisto full pol. Ampak. Jaz. Šarmiram sprevodnika in jo zame. Seveda, drugi cepci se nekaj osajajo, ampak fit, avtobus je že daleč in nas lepo gor. Kako sem bila stisnjena in nikjer nobenega moškega, ki bi mi odstopil sedež. Čisto brez manir. Poleg mene je stal precej elegantni moški. Res okusno, okrog klobuka vrvica na mesto traku. Žal je penil za moj okus malo predolg vrat. Kakorkoli že, ta gospod je ves čas nekaj mencal
In spraševala sem se, kaj neki čaka, da me ne ogovori, ali malo potipa. Lašenje sem si rekla in nisem se dosti zmotila. V istem trenutku je namreč nagovoril nekega zobanega deca, ki mu je kar naprej stopal po nogah. Če bi bila jaz tisti elegantni fant, bi mu že popravila fasado. On pa se je, takoj ko je zagledal prost sedež, je posedel nam in mi niti za trenutek, veste, niti za trenutek ni pomislil, da bi ga odstopil meni. Kaj nas je kljub vsemu ne bi smelo dogajati v takšni manirni državi. Ko sem se čez nekaj časa peljala mimo glavnega kolodvora, tokrat sem sedela, sem ga opazila s prijateljem, čilim bobom, nikaj, s katerim se pogovarja o izrezu na svojem plašču. Pogledala sem ga, ampak kreten me sploh ni prepoznal. Ti torej praviš, da poznaš nova dejstva. No, potem pa povedi. Ni bila ne ladja, ne letalo, ne več kopijsko prevozno sredstvo. Ni bilo ne zjutraj, ne zvečer, neč opoldne. Ni bil ne dojenec, ne starec, temveč mlad mož. Ni bil ne trak, ne našiv, neč konopec. Ni bil ne sprevod, ne preter, neč pehanje. Ni bil ne ljubezniv, ne hudoben, temveč strahljiv. Ni bila ne laž, ne resnica, temveč pretveza. Ni ne stal, ne ležal, temveč se hotel usesti. Ni bilo ne jutri, ne sinoči, temveč istega dne. Ni bil ne južni, ne severni kolodvor, temveč glavni kolodvor. Ni bil ne sorodnik, ne znanec, temveč prijatelj. Ni bila ne psovka, ne dočija, temveč na svet od zvezi z oblekom. Ampak to ni nič novega, absolutno ne. Greba. Kam? Na teren. Kam? Spet moramo do avtobusa, mogoče pride osumljenec tudi danes. Opustite. Hvala. Časa na autobus. Koliko ljudi? Koliko ljudi? Kako smo stisneni? Što? In testi poba. Kakšen psi? Šele na 75 cm. Najmanj. In vrvica. Vrvica. Kaj takega pa še ne? Vrvica. Dejansko štos. Ja. Vrvica. Ko klobuka. Vrvica. Štos. Več kot štos. Aha. Nekaj belska. Tip z vrvico. Na soseda. Nekaj otresa. Mi jo hodil po noga. Sosed. Zdaj. Zdaj mi bo ena pripeljal. Sigurno. A ne. Ja, ja. Daj ga. Daj ga. Daj ga. Oho, no, grizni. Koli. A bejš, bejš. Ja, že zmatkuje. Tipa, z dolgim latom. Z vrbico. Stisnejo. Na prazni stol. Ja, tisti koba. Lej, no. A je to mogoče? Ne. Ne motim se. On je. On, tam je. Na novem trgu. Špancira gor pa dol. S kolegom. Tam je nekaj tvezi. Da bi moral prišiti gumb. Ja. Gumb na svoj plašč. Na svoj plašč. Mi bomo zamudili gust. Če stečemo ga še dobiti. A ga vidiš? Koga? Ja, tega, ki ga zasledujeva. A njega? Ne. Kaj ne? Ne vidim ga. Izstopil je. Kje? Še zdaj ga ne vidim. Tisti s klobukom. A, zdaj ga pa vidim. Tisti s klobukom. Prela da mi hitro. A zdaj? Ja? Ja, že 5 minut ne delam več. A ti bom še rad vre. Ne, jaz grem domov. S preskavo nadaljujemo jutri. Počakajte.